Lepo pozdravljeni. Odajo tokrat pričenjam z dvema neljubima novicama. Žalostjo sem namreč izvedela, da se od nas poslovil častni občan in prvi župan mestne občine Slovenj Gradec, gospod Janez Komljanec. S svojim delom je neizbrisno zaznamoval razvoj in napredek naše mestne občine, kot župan in spoštovan občan pa nam bo vsem ostal v lepem in trajnem spominu. Ob težki in nenadomestljivi izgubi je sklicana žalna seja v njegov spomin, in sicer v petek, torej jutri, ob 12. v Koroški galeriji likovnih umetnosti. Ja, danes sem z veliko žalostjo izvedel za novico, da nas je zapustil gospod Janez Komljanec. Zapustil nas je človek, ki sem ga izredno cenil kot človeka in kot politika. Kot prvi župan mestne občine Slovenj Gradec je v svojih mandatih pustil trajno, globoko sled. Veliko je prispeval k napredku naše občine in menim, da bo ostal v trajnem in lepem spominu pri nas vseh. Pri meni osebno pa bo še naprej ostal vzor dobrega župana. Sledi še ena neljuba novica. Po kratkotrajni bolezni nas je v 61. letu starosti zapustil spoštovan in cenen župan občine Mislinja, gospod Fran Šilak. V občini Mislinja je najprej deloval kot svetnik, nato pa je bil leta 2010 prvič izvoljen za župana in zmago je ponovil tudi na lanskih lokalnih volitvah. Kot dobrohoten človek in župan nam bo vsem ostal v lepem in trajnem spominu. Še ena žalostna vest. Včeraj gospod Fran Šilak po kratkotrajni in hudi bolezni nas je zapustil tudi on. Z gospodom Šilakom smo res postavili prijateljske odnose v teh letih. Bil je priljubljen župan tako na Koroškem kot širše, zelo priljubljen v svoji občini in to je velika izguba za občane Mislinje kot tudi za nas, ki živimo v sosednji občini, ki tesno sodeluje z Mislinjo. Mozaik podjetnih je skupnost slovenskih obrtnikov in podjetnikov, ki svojo kartico pridobivajo številne ugodnosti in popuste pri nakupu materiala in storitev izbranih partnerjev, oziroma, če povem nekoliko drugače. Skupaj so tako velik kupec, da imajo dejansko velike popuste. Kako kartica deluje in njeno idejo, so predstavili tudi na območno obrtni podjetniški zbornici Slovenj Gradec. Za kakšno kartico konkretno gre in pravzaprav kje so prednosti torej koriščenja le-te? Hvala lepa. To gre za kartico Mozaik podjetnih, ki jo imamo vsi člani obrtne zbornice in je pa tudi obenem kartica Diner, splačljiva zadeva, no pomeni 12 ali pa 24 obrokov, kjer želi, kjer ne želi, pač koristi samo ugodnosti. Naj povem, da imamo prek 90, zdaj mislim, da že kar blizu 100 partnerjev. Od tega so kar zavarovalnica Triglav, Telekom, Elektro, pa še ogromno takih firm, ki v bistvu nudijo nam, kar bom rekel, od nekje od 5 do 10% popustov, če tak približno rečem, ena položnica elektrike, potem nekje 10% obroka pri zavarovanju, pa seveda v raznih trgovinah, raznih pizzerijah. Zadeva je zelo široka in pa moram reči, da je kar odmevna. Da splošno se recimo obrtniki poslužujejo? Ja, jaz moram reči, da glih temu je danes namenjen ta sestanek, da pač zadevo spromoviramo in da jo spravimo čim prej v obtok, da naši člani so, bom rekel, že imajo vsi to kartico, kamak mi želimo, da nekje od 30 tisoč obrtnikov to tudi koristi in zato se redno usposabljamo po terenu. Danes se z nami sti ta veliki partneri, ki bojo predstavili zadevo, da pač čim bliže pridemo, ker recimo imamo Kompas Shop, ki je tu naš blizu, ne, bom rekel, na meji, pa mogoče nekateri še ne ve, ki bo danes vedel, kak ima ugodnosti in se, potem se tudi spromovira in se gre v nakup na ta Kompas trgovino, ki je tu blizu in moram reči, da zelo ugodne popuste v tej trgovini. Od kdaj konkretno pa obstaja ta kartica? Ta kartica je približno eno leto. Zdaj uspešnost seveda se meri, ampak še je v razvoju. To pomeni, da nekje računamo čez kako leto, da bi imelo nekje, da bi jo koristilo nekje 90% obrtnikov. S tem, da pač moram reči, da obrtniki, nekateri se odločijo za plačilno, nekateri pač ne. To pač
odvisno. Je pa kartica, ko skleneš članstvo naše zbornice, eno leto brezplačno, to pomeni, da Diners njihove usluge koristiš brezplačno in zato se splača probat, ker v bistvu ni nobenega vložka. Mu bo povedal, da sem glidanc, jaz probo to kartico aktivirati, ker tudi prej pač se izogibam nekje v obroku, ampak danes sem pa probal slučajno in brez problemov 12 obrokov brez obresti, to je, mislim, da kar zelo godno. Kakšna je bila idejna zasnova torej, te kartice? Ja, idejna zasnova kartice je v bistvu kartica, ki združuje slovenske obrtnike in podjetnike, člane obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. In pred letom pa pol, ko smo nekako lansirali nazaj, je bila ideja, da z kartico naši člani pri partnerjih, ko smo dosegali neke posebne dogovore, ravno zaradi velikosti združenja, ne, kot vseh obrtnikov in podjetnikov, dosežemo neke popuste in ugodnosti in s to kartico lahko naši člani z redno uporabo prihranijo članarino, letno članarino, plačano in več. Ne. Splošno se sama imam tak občutek, da smo ljudje vedno bolj nekako nezaupljivi do različnih recimo kartic. Ste recimo se tudi sami soočali recimo morda s temi predsodki, če lahko temu tako rečem? Ja, še vedno je tukaj nek predsodek do kartic na splošno, ker zdaj v bistvu že vsaka mala ustanova ima svojo kartico in imamo kar še vedno, no tu pa tam se pojavi kakšna težava, ko člani ne nosijo kartice ob sebi, no, in potem tudi seveda posledično ne morejo uveljavljati popuste pa dogovorene pri partnerjih in je potem tudi zaradi tega tudi neke slabe volje, ko ugotovijo, ne, da je pa kartica konc koncu prinaša ugodnost in pa tudi dobre prihranke, ne, pri vseh partnerjih, kjer smo dogovorili. Zato so tudi načeloma te regijska srečanja, kjer se v bistvu pojavimo s partnerji, s temi ključnimi partnerji projekta, da tudi to idejo o eni skupni združeni kartici, ki jo je pač obrtno-podjetniška zbornica Slovenije lansirala med svoje člane, nosijo sabo, pa uporabljajo popuste, ki so jih deležni oziroma kot člani zbornice tudi jim pripadajo. Ne? Torej kartica približno leto dni obstaja. Zanima me se recimo število partnerjev v tem nekem obdobju torej nadgrajuje ali so bili že vsi prvotno dogovoreni? Ne. Mi smo štartali nekje v osnovi smo štartali nekje z 8 partnerji. Načeloma smo poiskali na začetku tiste ta večje, no, od ponudnika telekomunikacij do zavarovalniških storitev, do repromaterijala, biro opreme. Se pravi, na začetku so bili največji partnerji, ki so se pridružili Telekom Slovenija, potem Generali zavarovalnica, Triglav zavarovalnica, potem Merkur, Impos kot dva ponudnika repromaterijala, potem tehnične trgovine od Big Banga do GA aparati, DZS, to so taki večji partnerji, ki so tudi nekako srce projekta, jedro projekta in z njimi pri redni uporabi kartice se da že kar konkretno prihraniti. No, letno članarino imajo člani lahko že samo pri izkoriščanju popustov na zavarovanje. Kakšen je pa recimo nek finančen zalogaj za lansiranje tovrstne kartice? Ja, tukaj moram kar pohvaliti, no, tukaj v bistvu smo s pomočjo naših partnerjev pripravili ta zagonska sredstva projekta, tako da z njihovimi tudi marketinškimi vložki, ne, seveda se konc koncev so tudi najbolj izpostavljeni v projektu, smo uspeli uspešno pač lansirati kartico med člane, pa tudi z sami promocije in marketing, ki je bila potrebna ob kartici, smo nekako pokrili tudi delno s sredstev, ki jih imamo na zbornici. No. Vodstvo Olimpijskega komiteja Slovenije se je na Kopah sestalo na 3. seji izvršnega odbora. No in ob tej priložnosti sem pred mikrofon povabila tudi predsednika Olimpijskega komiteja Slovenije. Seveda bi želela najprej poprašati, kako to, da ste se torej dobili na Kopah in seveda, kaj so bile tiste glavne točke oziroma glavni dnevni red? No to, da se je tretja seja zgodila na Kopah, je v skladu z strategijo Olimpijskega komiteja v novem mandatu, da seli se izvršnega odbora po Sloveniji. To preprosto pomeni, da začnemo uresničevati tisto točko programa,
ki opredeljuje, da selimo seje zvečnega odbora za to v lokalno okolje, da spodbudimo tista lokalna okolja, kjer je mogoče šport malo manj prepoznan ali kjer bi se naj v športu kaj več dogajalo, da tudi lokalna skupnost to začuti, da ni olimpijski komitej na nek način organizacija, ki je nekje na vrhu in ne skrbi za tista področja, kjer šport nastaja, to je pa zanesljivo lokalna skupnost in temu seveda temu programskemu izhodišču bomo sledili tudi v prihodnem. Kaj so bile tiste glavne točke? Torej, imenovali ste tudi generalnega sekretarja, ne nazadnje ste mladim skakalcem torej podelili priznanja, tudi pripravili neko presenečenje. Ja, tudi običajna praksa v prihodnje bo, da bomo seje izvršnega odbora, če se seveda tudi vmes ne bo kaj zgodilo na, bom rekel, javni sceni, podeljevali priznanja na simbolične nagrade in podobno, zato ker smatramo, da je to potrebno, ker se na tak način izrazi spoštovanje do rezultatov športnikov, njihovih trenerjev in pa seveda okolij, iz katerih izhajajo. Ta, bi rekel, organizacijski del, ki se je zgodil z imenovanjem generalnega sekretarja, pa je seveda bil na nek način tudi osrednji dogodek, ker je od nove ali pa prenovljene organiziranosti dela Olimpijska komiteja odvisno, kako bomo strategijo Olimpijska komiteja, katero že imamo, izvajali in seveda tu je kadrovski moment, ki se najprej izraža v generalnem sekretarju najbolj pomemben. Dr. Kolar, ki je bil včeraj imenovan, je ustrezna osebnost, ker na nek način obvladuje vse segmente športa. Tu predvsem mislim, izhaja iz športa kot tekmovalec, kot trener enega najuspešnejših športnikov v Sloveniji, to je Mitja Petkovška. In seveda mu je šport blizu po naravi dela. Kar se tiče pa ostalih sposobnosti, pa seveda kot doktor menedžmenta, kot doktor kinezologije in magister marketinških ved, obvladuje ta področja, ki so pa potem potrebna, da se zelo dobro lahko olimpijski komitej v tej upravljalski strukturi tudi vodi. Strategija, čisto na kratko, torej olimpijskega komiteja, nekako strnjena, recimo, če lahko v, ne vem, treh poglavitnih točkah? Ja, strategija olimpijskega komiteja ima štiri tako imenovane stebre. To je olimpijska akademija, pod katero spada vse, kar se tiče morale v športu, etike, fair playa, potem na nek način tudi nastajajočega muzeja za šport. Potem je seveda šport za vse, ki se dogaja v aktivni obliki pri tistih naših sodržavljanih, ki se ne ukvarjajo samo z vrhunskim športom, ampak športom seveda kot tudi samo ime nosi naziv za vse. Obnovljamo na nek način oziroma obnovili bomo tudi tako imenovane delovske oziroma poslovne igre, ki so po spremembi sistema na nek način skoraj popolnoma zamrle. Potem je tretji, ki je seveda v javnosti najbolj prepoznan, strokovni del in ponovno imenovan strokovni svet za tekmovalni šport, kjer se pač dogaja vse, kar je na področju vrhunskega športa in pa četrto področje, to je pa poslovno-marketinški del, ki skrbi za to, da lahko poslovni procesi normalno potekajo. Namreč olimpijski komitej 60% sredstev za svoje delovanje pridobi iz naslova ravno tega četrtega stebra, katerega še želimo okrepiti v kontekstu sodelovanja z mednarodnimi asociacijami, katere bojo poskrbele, da bo ta stabilnost delovanja olimpijskega komiteja še boljša. Brško ne so torej vsi ti štirje stebri pravkar našteti usmerjeni enemu in pomembnemu cilju? Ja, ta cilj je, da slovenski šport zadrži, bom rekel, status, ki ga ima, predvsem pa
da je to okolje, v katerem se šport izvaja, se pravi na lokalni ravni, prepoznano kot tisto, kjer se šport res izvaja. To morda v preteklosti ni bilo pravilno neovrednoteno, na koncu tudi olimpijski komite do tega ni imel primernega odnosa ali pa odnosa, ki bi si ga ta del seveda zaslužil in zato smo v te naši strategiji in pa novih programskih usmeritvah seveda zapisali in to seveda odejanjamo, da bomo direktno pomagali občinskim zvezam, zapravo športu na lokalni ravni in pa tudi nacionalnim zvezam, ker je to način, kako neposredno lahko vplivamo na izboljšanje stanja v lokalnem in nacionalnem okolju. Z naslednjo novico se selimo v kulturni dom v Slovengradcu, kjer so bila podeljena letošnja Brnekerjeva odličja. Brnekerjeve plakete so tako prejeli Janko Čeru in sicer za več kot 30 letja kulturnega udejstovanja in za pomemben prispevek kulturnemu tripu Slovengradca. Na to ljudske pevke bršljanke, ki že desetletje negujejo ljudsko izročilo, pesem in običaje. Ter ne nazadnje prejemnik Brnekerjeve plakete, glasbena zasedba Zirkus, ki že 10 let ustvarja na področju avtorske glasbe in multimedije. No, Brnekerjevo nagrado pa je v letošnjem letu prejel Franjo Murko in sicer za dosežke in izjemen oseben prispevek na področju vodenja, organizacije in promocije kulturnega življenja v Slovengradcu in Mislinjski dolini ter za desetletja ljubiteljskega kulturnega udejstovanja. No, seveda sem prejemnika oziroma dobitnika Brnekerjeve nagrade povabila tudi v našo družbo. Dobitnik Brnekerjeve nagrade, seveda najprej iskrene čestitke. Hvala lepa za čestitke. Kakšni so bili občutki, ko ste prejemali to nagrado? Ja, moram reči, da kar prijetni, ne, ker kaj svem, ko sem zvedel, da dobim to nagrado, sem bil počaščen, predvsem sem bil vesel zaradi tega, da so predlagatelji spoznali mojo vrednost mojega minulega dela na področju kulture v Slovengradcu. Z marsičem se lahko pohvalite, torej, kar se tiče vašega dela na področju kulture? Ja, vse, ko so predlagatelji prebirali to utemeljitev, sem tudi sam bil kar presenečen, pravzaprav, koliko sem že naredil, da sem že marsikatero stvar pozabil, pravzaprav. Ampak brško ne, ta nagrada ne pomeni, da se bo gospod Murko zdaj upokojil malo pod narekovaj, rečeno, verjetno bote še naprej aktiven, tako kot ste bili do sedaj. Torej, kakšna je vaša nadaljna pot torej dela v kulturi? Ja, jaz mislim, da je trenutna situacija v našem mestu in v občini Slovengradec taka, da moramo vsi tisti, ki lahko še prispevamo k nadaljnemu razvoju kulture v tem mestu, zavihati rokave, narediti marsikaj novega in drugačnega in mislim, da zdaj še ni čas, da bi prenehal s tem. Hvala lepa in torej kot še enkrat povedano, iskrene čestitke. Najlepša hvala. V nadaljevanju vas vabim na tematski pustni in Valentinov ples, ki je zrasel na zelniku kolegice Karin Potočnik. Torej, najprej, odkot ideja za tovrstne plese? Ideja je čisto iz moje glave, ker sem si želela odvedno preživeti eno noč oziroma en dan v stilu 20 let. Moram povedati, da prohibicije ne bo. Šampanjec in vsa ostala pijača, ki sodi v 20. leta, bo tekla v potokih, zato bo poskrbel za odspotur. Stojanovič Dušan pa bo poskrbel za glasbo, ker je plesni DJ in vrti glasbo tudi na velikih tekmovanjih plesnih. Tokrat pa je bil za njega poseben izziv. Slišali boste tudi v zadju najbrž malo glasbe, če nam boš s tem postregla. Naj povem za vse, ki ste skeptični glede tega, kako hitro se je treba našemiti v stilu 20 let. Za swing, no, bom pokazala, kako hitro gre tole. Zrabite en traket v glavo. Evo, eno vrižico. Oblekico itak že imate doma. Torej, in to je to. Na splošno pobuda za to vrstne dogodke opažate, da je torej potrebno, da v Slovengradcu, če sva torej lokalno v tem trenutku orientirani, primankuje to vrstnih, recimo, pustnih plesov. Poizkusili bomo, včasih je bilo več pustnih plesov, tudi v nami, tudi v športni dvorani je bil velik ples, sedaj tega ni. In letos pač državljanska pobuda prostovoljcev dveh, Dušana Stojanoviča in mene. In seveda vsi ste vabljeni, ti si že malo našemljena, doma imaš morda eno lepo koktejl oblekico. Res je, ja. No, vsi pridite 14. februarja ob 20. v MKC Slovengradec v Zare plesat. Na splošno, vstopnina je? Vstopnina je 5 evrov, ja.
in kam gre potem ta denar, komu je dejansko ta denar namenjen, morda društvu, ki je v tem trenutku v ustanavljanju? Ja, seveda, če boste za to, bomo ustanovili društvo in se družili ob plesu in glasbi, če pa ne, bo šel pa za stroške okrasitve, ker se bomo zelo potrudili. Podajo tokrat zaključujem z glasbo in sicer z videospotom skupine Film. Zakaj? Preprosto. Menim, da je ena boljših pesmi domačih avtorjev, kar sem slišala v zadnjem času. Uživajte v glasbi, do prihodnič pa le še srečno. Disappointment constitutes personal identity. By the way, you lose yourself, comfortable reality. Constitutes personal identity. By the way, you lose your comfortable reality. You're a number one, let's start to be a victim of your weakness. Cheat yourself, you motherfucking asshole, dipshit. To different entities, you don't own me. There's nothing else to really be except to be free. Nothing else to really be except to be free.